tako mrzl, da še ptiči po tleh hodijo. Sem res, kar po vseh štirih. Glej tega. Kva pa temu ni jasno? Kaj meni ni jasno? Se vidimo zmrzuje, tako dva iz Kima. Jaz grem na poletje. Dobri se z mano. Ja, valjda. Mi dva sva. Kam zdaj? V Logatec, valjda. Na Logaško poletje.